Sončnih elektrarn in vozil na električni pogon je požarno tveganje večje. Prvo preventivno akcijo pri nas so pripravili v Logatcu. Slovenski gasilci bodo v prihodnjih tednih veliko pozornosti namenili predvidnostnim ukrepom in ozaveščanju o pomenu požarne varnosti, saj večina požarov še vedno nastane v domačem okolju. Požarno tveganje pa je s pojavom sončnih elektrarn in vozil na električni pogon vse večje. Prvo preventivno akcijo so danes pripravili v Logatcu. Kljub napredku in stalnemu zaveščanju statistika še vedno kaže kar 70% smrtnih žrtev zaradi požarov v domačem okolju. Ugotovili smo, da je ravno oktober tisti, ko se nekako najbolj stopnjujejo požari, naj si bo to v domovih, hišah ali pa tudi v naravi. Tem tveganjem pa se pridružujejo tudi nova. V požarnem laboratoriju v Logatcu so prikazali, kaj se zgodi, če litijonsko baterijo, ki je tudi v električnem kolesu ali skiroju, poškodujemo z ostrim predmetom. Gre predvsem zaradi nevarnosti odpovedi litijonskih baterij, ki v fazi toplotnega pobega predstavlja nevarnost za požar in, kot spoznavamo zadnje čase, tudi za eksplozije. Drugo nevarnost predstavljajo na strehah nameščene sončne elektrarne. Ko gre za uporabo nekaterih gorljivih materialov v strešnih konstrukcijah, nedosledno izvedbo, pomanjkljivo vzdrževanje, to predstavlja nevarnost za nastanek požarov. V zadnjem času so pogosti industrijski požari. Gre predvsem za kombinacijo tega, da objekt spreminja lastnike, spreminja namembnost, pri tem pa nekako opažamo odsotnost pomembne presoje požarnih tveganj. Da bi zmanjšali tveganje za požar v stavbah, že pripravljajo nove smernice. Ravno pri področju uporab tujih predpisov vidimo pogosto nedosledno uporabo tovrstnih predpisov, pomanjkljivo znanje. Smernice naj bi zaživele v prihodnjem letu.